Na zadnji seji mariborski mestni svetniki niso privolili v predstavitev projekta obnove Langerjeve vile, so pa to storili teden dni kasneje na novi izredni seji. Z rekonstrukcijo same vile se bodo zagotovili, kot sem že omenila, prostori v pritličju, prostori mestne četrti, predvidena dvorana in pa kavarna. V nadstropju pa se predvidevajo poslovni prostori. Predvidena je tudi modularna sejna soba za širšo uporabo v osrednjem prostoru vile. V kletnih prostorih pa so predvideni tehnični prostori in pa razstavni prostori. Na občini sicer želijo denar pridobiti na razpisu. 3,77 milijona evrov evropskega ter 666 tisoč evrov državnega denarja. Tako bi občina bila primorana zagotoviti 307 tisočakov lastnih sredstev, dve tretjini stroškov je že bilo realiziranih. Gibanje Svoboda je opozorila na postopek izbire pripravljavca dokumentacije. Bile so tri ponudbe, tako izhaja iz dokumentacije, Arhiteza z 73 točkami in vrednostjo 118 tisoč in še nekaj, Komuna projekt z 90 točkami in z vrednostjo 96 tisoč in pa MF Arhitektura Miha Fujs z 60 točkami in v vrednosti 143 tisoč. V razpisu so imeli zapisano, da lahko izvedajo pogajanje. Postavlja se vprašanje, zakaj je to bilo potrebno, glede na to, da je dobila najcenejša ponudba največ točk. Eden izmed njih, Miha Fujs, MF Arhitektura, je sprva oddal najdražjo ponudbo, zato bi po njenem mnenju morali ponudbo odstraniti. Ker se cenejša dva pogajanja nista udeležila, je delo dobil ravno on. Torej, v znižani vrednosti je edini ponudnik v pogajanjih ponudil svoje storitve za 107.169, no ampak že imamo kar takoj aneks, aneks številka ena, ker pa je zelo zanimivo. Zraven se je pozabilo, torej dodatna dela, izdelava projektne dokumentacije za porušitvene posege v objekt. Zakaj je to zanimivo, da so to dodatna dela? Zaradi tega, ker je predhodno prav isti izvajalec opravljal vsa druga projektna dokumentacija in idejne zasnove in tako dalje, kjer je to že samo ugotovil, da je treba porušiti ta del, pa ne samo to, to je ugotovila tudi, bom rekla, naša kulturna dediščina, ki je v svojih mnenju dala zahtevo, da se to poruši. Opozorila je tudi na zelo zanimivo izbiro izvajalca rušitvenih del. Ko daji ponudbe so povabili pet ponudnikov, ki so se povabilo odzvali. Izbrali so podjetje Vitom, ki se je na razpis prijavil le 2 ure pred koncem razpisa in je bil najcenejši. To je po besedah Juršetove skrajno nenavadno. Tudi v tem primeru so prvotno pozabili na 100 kvadratnih metrov, ki bodo sedaj obračunana kot dodatna dela. S tem bo njegovo delo dražje, kot je bila ponudba lesnine, ki je bila druga najcenejša. Ali nam lahko nekdo zagotovi, govorim v okviru strokovnih služb, ki pripravljajo razpise, ker do zdaj smo videli pri razno raznih projektih, recimo Center Rotovž, atletska dvorana in tako dalje, da nam investicije ne gredo dobro od rok, saj so vedno za 100 in več procentov povečane, zato bi jaz predlagala, da se na nek način uradniki oziroma vodstvo občine zaveže, da bo upoštevalo in poskrbelo za vsemi potrebnimi dokumenti, da ta investicija dejansko stane v mejah tega denarja, ki ga imamo tukaj planiranega. Hvala. In županov odgovor. Kar se pa tiče končne cene, pa seveda delamo na podlagi ocenjenih vrednosti, tako vedno, potem pa prijemo do razpisa in potem vidimo, kaj bo povedal trg takrat. Ne? Lahko da bo manj, če pa ne bomo zdaj na razpisu uspešni, pa se tega tak ne moremo iti glede na stanje, ki vemo, kakšnega imamo v proračunu v tem trenutku. S 23 glasovi za in obenim proti so sicer novelacijo potrdili. Juršetova pa je dodala še, da so aneksi postali stalna praksa mariborske občine in da s takšnim načinom omogočajo ponudnikom, da s končnim zneskom presežejo zneske drugih, cenejših ponudnikov.